Klega, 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 zadi. Leto. Aha, ni je več. Tu jo. To videl. Ni več počasni, ne premika se več po milimetri. To bo ga že kaj piska. Da, slabo je zdravo. Ja, mima, to, viš glavo? Mhm. To piska. Zdaj si videl, da ni več nič tako počasni. Samo killer instinkt mu je treba upotegnit. Kak je, fajn pritekla kri iz nosa. To ve, da je hrama. On ga je pa mogel prvo gledat, če je hrama ali ni. Le, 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 le. Komu kri teče? Miši! Iz nos. Kaka legendarne slike moja to! Lepo! Ja! Legenda! Jumala, tako lepo!